Moj unikorn je ful boljši kot vajin. Zakaj? Jaz lahko z njim pecam tipe. Mi dva tudi. Ja, z mojim unikornom bo cela plaža pač gledala mene in unikorna. Na YouTube. Z mojim unikornom zihar dobim največ lajkov na Instagramu. But first, let me take a selfie. A ti to resno? Ne moram! Od leto zdaj, viš ko lepi vidi? Čekaj, ne moram! Okej, Sara! Prims! Prims! Sara! Prims se! Dej! Ne bo rešel! Ja, je bolj prim! Največ muske. Največ muske. V Ljubljani.